Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako je danes? Sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, zares delate še več tega, kar vas res veseli. Tu ste zato, da bi v resnici in polnosti izražali to lepoto svojega srca. Čudovita duša si, čudovici, čudovita si že zdaj. Zdaj pa izbiraj malo več sreče, izbiraj malo več radosti. Tu si zato, da bi živela svoje življenje po svoje, da bi živel svoje življenje po svoje. Pa res to delaš? Si res svobodno bitje ali samo misliš, da si svobodno bitje? Kaj bi izbrala danes, če bi imela neomejene možnosti? Kaj bi izbral danes, če bi imel neomejene možnosti? Zdaj pa izbiraj to, kaj ti vredno si dobrega življenja. Vreden si dobrega življenja. Prisluhni svojemu srcu zares, kam te vodi. To je tvoj dan, to je tvoje življenje. Ustvarjaj si čudovito, lepo, izjemno življenje. In seveda spoči si, če rabiš počitek. Lep, čudovit, izjemen dan in sledi svojemu srcu. Sledi svojemu sijaju in delaj še več tega, kar te res veseli. Uživaj življenje tvoje, je. In seveda sledi svojemu srcu. Adijo, čau.